Žejo, lega fanta, kaj pa ti? A mene čakaš? Ne, kolega čakam, da prije po mene. Am rabim prevoz pa motor. Brez prevoza pa motore ne bom zmagal. Kam pa greš, na dirko? Ja. Ha, dirka te ne bo čakala, štart bo, nimaš kaj čakati, sedeti, počakati, to je brez veze. Motor moš najdet, upremo, pa gas na dirko. A niste vi komentator MotoGP-a? Bi mi lahko zrihtal kakšen motor od kakšen dirkača? Sem komentator sam motorja, ker tako, pa ne moram zrihtati, pa tudi veš, odrosljam motor ali pod Markeza, to ti navke da vas pomagam. Ni vse motorje, dirkač je tisti, ki ga pelje.